Penšek iz Bevč pri Velenju. Zanimivo je takole delati, kot pri nekomu doma. Ne? Lepo zaproščeno, v copatih, mes pa en kup ljudi na obisku. Alja je bila, Anja, obe sta peli, potem Matjaž Jelen se je prvič v življenju zbudil tako zgodaj. Absolutni svetovni prvak v igranju harmonike je bil pri nas. Zdaj pa imamo še enega gosta, ki ga live streamamo tudi na naši Facebook strani Radija 1. To je Magic Aleksander. Dobro jutro. Dobar dan, daj smo vstal. Že ob šestih si vstal. Zdaj, ko smo na zadnje tukaj na obisku, ne, mi smo ti gledali pod prste. Ne. Snemali smo te s kameram, ne vem, koliko kamer smo imeli, pa še zmer si nas okrog prinesel. Ne. Nismo mogli ugotoviti, kaj si v bistvu naredil. Malo si nas začaral. Ne. Zdaj, danes moram povedati, ne bo ratan. si se pripravil na mene. Ne bo ti ratal, Aleksander, ni šans. Ni šans. Zdaj, spremljate nas lahko, pravim, tudi na live streamu. Na naši Facebook strani Radija 1, zdaj, če vklopite storitev A1 Play Social, lahko spremljate preko Facebooka, brez da bi vas skrbelo za prenos podatkov. Torej, pred nami, en kup kamer, tisoči gledalcev. Kaj si nam pripravil? Ok, v bistvu imam dva trika. En trik je za vaju, drugi trik je pa za vse vas, ok? Zdaj vam samo najprej eno vprašanje za tebe, Denis pa Miha. Kako dolgo si že videla poznata? Midva se poznava 10 let. Pa še kakšno več. Ne, v bistvu imaš prav, ja. Jaz sem že 2 let čez vikend še delal. 12 let se poznava z Deželakom. Ja. To je že kar nekaj doba. Ne? Ja. No, recimo, cel namen mojega čaranja je v bistvu povezovanje ljudi med seboj. Ne? In recimo, imam eno vprašanje. A verjameš v to, da recimo, če ti nekaj čutiš, lahko Miha to čuti to? Ne verjamem. Ne verjameš to? Ne, okay. Ni dva čez drugače čutva. Ja, ok. Ampak recimo, ne, temu se pravi tudi neke vrste materinski čut. Ne? Se pravi, materinski? Zakaj? No, zakaj? Zaradi tega, ker vedno, ko se sino, pa hčerke kaj zgodi, matera to čuti. Ne? Ja. In isto je recimo pri prijateljih. Ne? In jaz bi rad probal en eksperiment z vama, če sta pripravljena. A bo bolel? Ne bo bolel. Okay. Probamo eksperiment, vi pa se priklopite na live stream Facebook Radija 1. Mene kar malo strah. Ti, klepač, a zdaj kaj več prišparate pr energiji, ki imate nova okna? Ma, kje pa? Isto je. Bom se pa tam dovajal, kje pa ste zamenjali okna? Bom prišel malo krog, da se to umaknem. Ne, se imam bubico. Imam bubico, vse smo se zmenili. Okay. Za men pa poslušajte dobro. Kapter je preklopen, da bo ta bubica tukaj delala. V redu je. Se slišimo? Ok, dobro, ok. Zdaj, dobro me poslušajte. Okay. Zdaj je koncentracija. Koncentracija, vredo? Miha bo zaprl oči. Okay. Miha bo zaprl oči. Miha bo zaprl oči. Tišina, prosim. Okay. Čist koncentracija. Miha bo zaprl oči. Okay. Ti boš pa zraven spremljal, kaj bom jaz delal. Okay. Se pravi, najprej začnem z Miha. Miha bo zaprl oči. Čakaj, ne še. Gledaj mene v oči. Ko ti rečem, 3-4 zdaj bo zaprl oči in tako, ko zapreš oči, od tistega trenutka dalje, ko boš čutil kakršnikoli dotik na svojem telesu ali pa obrazu, kjerkoli, nam to pol povej. Okay? Okay. Si pripravljen? Sam. 3-4 zdaj, zapri oči. Super. Zdaj pa sam prosim, čista tišina. Ja? Sem začutil. Čakaj malo. A povej, na katerem delu obraza sem čutil? Lahko. Po nosu. A vidiš, zafrknu si, ne? Ker on je prej čutil, kar sem jaz čutil. Sam si čutil nekaj, ne? Čutil si do... Ja, čutil si. Si čutil, ok, odpri oči. A povem? Ne, ja, odpri oči, bomo malo drugače to probali, ok? Dej roko tako naprej. Čakaj, niti radar, ne? Ne, ne, vredo je, vredo je. Dej roko tako naprej, tako naprej. Dej ti stegni to roko tako naprej, ok? Ja. Zdaj pa ti zapri oči. Ok, ko boš čutil dotik, nam pol povej, ko odpreš oči. Ja, ok. Si pripravljen? Dej telefon stran, ja. Ok, tak drži, ok. Tak drži, Miha. Ok. Ja, pa čutil sem, ne. Zdaj si čutil nekaj? Ne, prej. Si čutil zdajle? Ne, zdajle ne. Ko sem se, Miha, odpri oči, si čutil kaj zdaj na roki? Ne, prej si čutil. Kaj si čutil? Ja, tla neki. Ja. Ko si imel ti zaprte oči, sem se dotaknil jaz Miha tvoje roke. Brez da se bi dotaknil tvoje. Oh my God, star. Mi dva nisem povezala. Mi dva nisem povezala, jaz nisem...
Ani? Ja. Si mu gon za. Si sem jaz čutil za, tako nosu. Čuteš očitno. Ja, po nosu. Ja. Mi je, kot da bi pero mi šlo po nosu. Takrat nisi ti začel. To zelo lahko vidite, Denisov obraz, ko mu ni nači jasen. Nikaj neki, ne okay. Jaz, čakaj. Jaz njega ne maram. Ja, res ne maram. Nisem cool, pa že nekaj. Okay, okay, okay. Zdaj smo se, zdaj ste videli, da ste mogoče povezani. Ampak kaj je zdaj najbolj zanimivo? Zaradi tega, ker bi rad vse vas še enkrat povezal v enem drugem triku. Okay? Zdaj bom šel nazaj na svoj prostor. Okay? Anja, kaj ne čuti? Anja bo zdaj. Okay. Ledena kraljica. Okay? Denis, imam eno nalogo za tebe. Okay? Sam me ne smeš razočarati. Okay? Jaz imam tukaj eno kuverto. Okay? Jaz ti bom dal to kuverto, pa gor, ko vidiš, da piše strga, to bomo potem na koncu naredili. Okay? Okay. Jaz ti bom dal to kuverto, drži jo nekako tako med rokami, tako drži, pa del na roko gor, bomo to kuverto na koncu odprli. Okay? Okay. Si pripravljen? Ja. Odlično, super. Okay. Zdaj me boš dobil, okay, dobro je. Miha, karte poznaš? Ja, fajno. Odlično, okay. Jaz imam tukaj karte, kot vidiš. Vse karte so različne. Okay? Ja. To je zelo pomembna stvar, vredo? Miha, zdaj si bomo midva zbrala eno karto. Okay? Ampak kaj jaz hočem od tebe je to, da rečeš kjerkoli boš hotel, kjerkoli reči stop. Kjerkoli reči stop. Stop. Stop točno tu. Tu si se ostavil pri tej karti. Ja. Okay? Bomo pogledali, pri kateri karti si se ostavil. A, tri kara. Tri kara. Ne. Čakaj, bomo vzela. Tu si se ostavil, tri kara. Ne. Kje si se ostavil? Šest pik? Ja. Ok. Bomo vzela tri kara, pa bomo dala nazaj nekam noter, ok? Ne bomo zdaj uporabila tri kara. Šest pik si se ostavil. Ja. Ok. Misli na šest pik, ok? Anja. Ok. Anja, dobro me posluši zdaj. Okay. Nekaj me Denis spremljala, to je dobro. Anja, reči kjerkoli reči stop. Stop, točno tu? Ja. Tu si se ostavila pri tej karti. Hočem, da si zapomneš to karto. Ok. Misli na njo. Mislim. Ok. Misli nočno. Maš? Ok. Bomo vzela to karto, bomo dala nekam notri, v sredino. Ok. Misli na to karto, nič vzela. Ok. Miha, šest pik. Ok. Ja. Kako ti poiščem karto, na hiter ali počasen način? Tvoja odločitev je. Daj na počasen način. Na počasen način, da bi imela dobo, ne? Ja. Daj, ok, ja, ne, jasno, to je. Pazi za to. Si pripravljen? Sem. Le, če iz kompleta kart ven vzamem eno karto, ta ni bila tvoja, ne? Ne. Če vzamemo to karto, pa če sam nekako tako nekako potresem, vidiš, da se spremeni v šest minut. Ne me! Čakaj, ampak bomo malo drugačno naredili to, vredo? Prej si se ostavil pri eni drugi karti, imam prav, ne? Tri kara, ne? Tri kara, ne? Lej, če gremo zdaj čez karte, pazi to, Miha, lej, če gremo čez karte, pa če poiščema tri kara, ko si zbral drugo karto, ne? Če poiščema tri kara, pazi zdaj tri kara, gledi tri kara. Če strgam en košče karte, Je strgan. Je strgan, ne? Nič kaj posebnega, ne? Ja. Ali pa veš, kaj je najbolj zanimivo? Kaj? Če naredim, da izgine. Zdaj se verjetno ti... sprašuješ, ne? Kam je šel košček, ne? Verjetno se to zdaj sprašuješ, ne? Da cela karta izgine. Ne, zdaj se verjetno ti to sprašuješ, kam je šel košček, ne? Ti veš čas držiš to kuverto v roki, ne? Ja. Ampak preden nadaljujemo, katero karto si ti prej zapomnil? A, zdaj lahko vem. Ja. Kralja križ. Kralj križ. Ja. Da bi zdaj kralj križ noter v tej kuverti? Ja, ne vrem. Denis, a prosim, vzemeš kuverto? Oh my god, to je sik. Ja, je kralj križ. A ja. Kako? Ampak čakaj malo. Zdaj je še vedno vprašanje to, kam je šel košček, ne? Ja. Te karte oziroma trojke, ne? Tri kare. Kot vidiš, da ti na kuverti piše strgaj. Ja. Ampak zakaj strgaj? Ne kuverte, ampak karto. Daj mi karto nazaj. Daj mi karto. No, da. Lahko ti strgaj. Boš ti strgal? Strgaj karto. Ja, strgaj karto. Kje jo strgam? To je to, križevo. Križevega kraja, strgija. Čist celo. Čist celo? Ja, strgi. Še. Pazi, gledajte, denje, ja, strgi, pazi, čakaj. Ok, pri, gledaj mene. Ti si strgo.
karto zdaj kompletno, vidiš? Ja. Ampak kaj je najbolj zanimivo? Primi koščke, primi. A vidiš, da je noter? Ne, ni. Noter v kralju. V tej karti, katero si je Anja zapomnila. A vidiš, da je noter v tem kralju? Ni. En košček. Vidiš, da je noter en košček karte v tem kralju? Wow! Pa to ni moč, Marija. Oh my god. Kako? Lej, vidiš, košček te karte je noter v kralju. Ti si zmešan. Oh my god. Lej, se ujema? Pa daj mi. Ne me. Oh my god, res. Jaz sem gre več. Od te kamere, pa vse je nam tudi. Magic Aleksander, gost, ki ga najbolj ne mara, ki pride v naš studio, ker nikoli ne vem. A ste posteli? Ampak veš, rad bi sem še nekaj dodal, eno stvar. Anja, daš roke tako naprej. Ne vem, obih. Daj roke tako naprej, pa mal dvigni roke, tako, mal dvigni, tak drži. Misli sedaj na, kjero karto si, ti si imel tri kara, ne? Ja. Tri kara, ok? Ampak še prej bi šest pik. Šest pik, ok, čakaj, bomo zdaj tri kara, ja. Leviča ali desničarka? Desničarka. Desničarka, ok. Pol daj desno roko dole. Jaz se te ne bom sedaj dotaknil več, ok? Gledaj meni v oči. Si čutila kaj? Ja, tako tlesko roke. Tlesko roke si čutila? Ja. Pa se te nisem dotaknil, ne? Ne, nisem se na resnici. A dvigneš to roko gor? A vidiš, da imaš dejansko gor na roki narisano karto tri kara? Vidiš, da imaš dejansko gor na roki narisano karto? Ja, no, lepo! Glej, spodi pod roko! Od kje? Kako? Kva? Mislim, da čas, da greš. Daj greš ta na talente k Simonu. Čez dva tedna. Wow. Ja. Nekaj rabiti. Lej, hvala. Hvala še enkrat. Hvala. Magic Aleksander, hvala. Prav, da ga ne maram, ampak ne maram se zelo, ker nikoli ugotovim, ampak je pa fantastičen. Da se ga spomnim še, ko je, ne vem, koliko si bil star, 10 let, ko si bil star, ki je prišel v studio in mi je že takrat mešal na živce, ki mi je čist obrnul in nisem vedel, kako to naredi. Zdaj gre pa na britanske talente in jaz upam, da morata in da navduši celotno žirijo. Tako da, Aleksander. Hvala vam. Hvala, za spomin. Za tebe. Za spomin, hvala.